Dobrodošli v Šokcastu. Moje ime je Petra Kalan in vi gledate prvi slovenski podcast, ki ima ime bolj šokantno od sedine. Danes je v moji družbi vsestranski ustvarjalec, ki ga je Slovenija spoznala skozi kratke satirične filmčke. Če rečem Krastač, Zoki car, Carice, Gojko Ajkula, Hitmaher, potem zagotovo veste, da je v moji družbi Goran Hrvačanin. Lepo pozdravljen. Lepo pozdravljeni. Tja gledaš, če hočeš pozdraviti oboževalce. Zelo me veseli, no, da si se odzval mojemu povabilu. V bistvu me zanima, kako to glede na to, da se zelo malo pojavljaš v podcastih, intervjujih. Jaz mislim, da je treba imeti kaj zapovedati, če se odločiš, da boš že nekaj povedal. Pa jaz osebno se namensko odločam. Za intervjuje, ko imam kaj zapovedati, zdaj recimo so tlele že tri predmeti, ki nakazujo, katero smer gremo, tako da evo, zdaj sem oborožen s kakšnim informacijam, frišnem, tako da. Imaš kaj zapovedati. Torej, če gremo kar na predmete, tako. Kaj si prinesel? To ni mrtva žval. To je lasulja za Hitmaherja, obesek in ura. Se pravi, bi lahko rekel, da je to obvezna oprema, ki si stavi lika Hitmaherja. Brez teh treh elementov se ne počutim kot kompleten lik. Kdo je Hitmaher? Kako je nastal? Nastal je čist spontano, tako da sem šel na obisk do Joviča v studio, ker sva delala nek komad, ki je bil mišljen kot reklama za eno firmo. In ta komad sva tudi naredila in pol sva slučajen samo jaz predvajal en svoj mini refren oziroma idejo za refren, ki sem ga zapel na viceškolki. Resnica. On je to slišal in iz tega je nastal komad Gunce Afno. Se pravi, jaz sem mu posnet sam tato prvi del, prvi vers, do na kongresnome trgu z marmeladami do Krafno. In iz tega je pol nastal en komad in pol so prišla na idejo, kaj pa če bi kar delalo nekaj tazga naprej. Torej, Hitmaher je lik, ki je nek, da nečem nostalgičen lik, ampak je retro lik. Retro lik zaradi tega, ker se tudi mi že malo letih in ker so ljubitelja te neke glasbe, ki je izumrla. Mal 90-ta, mal hitrejši tempo. V bistvu je lik satiričen lik, tako kot vsi moji liki, ampak je zdaj specialno namenjen za to, da lahko kanaliziram glasbo, ki je do zdaj še na tak način nisem. Je pa njegov primerni nastop bil kar udaren, ne, v Stožicah je bilo prvi. Pismo, ne vem, če kdo ne odko udaren. Ja. Kako je bilo takrat? Ja. Zate in za Hitmaherja, ne, verjetno, ko padeš v lik, je to čisto drug svet. Mislim, da če ne bi bil del že tako same predstave, Ladotove predstave, bi bil mogoče bolj pokakan, ampak ker sem bil že tam na vajah par dni prej, pa ker smo vadili za musical, sem se malo navzel tega občutka, ampak ne vem, da greš pred 7000 ljudi, ali koliko jih je bilo za prvi nastop, je tako bizarno, no. Plus s tem likom se je zgodil še dosti enih takih menikov, kjer smo kar preskakali ovire, ki jih mogoče navadni glasbeniki na svoji začetni poti morajo preskakati, ampak le, niso vsi te lajki očitno za ston, ne, skozi leta. No se, ravno to, ne, prej si se nekako skrival za objektivom, z vsemi temi YouTube, Instagram, filmčki, zdaj pa kar pred ljudi. Je to taka izkušnja, ki te zaznamuje? Ja. Ko se razgališ v bistvu, ja. Imaš pod sabo množico. Mislim, da sem toliko let bil za pa pred kamero, pa se pojavljal predvsem te mediju, da mi je malo že, malo sem se tega zasitil, no. Tako da pred korono smo še igrali audicijo, predstavo. In tam sem recimo, da prebil ta let in sem videl, da mi je veliko bolj všeč, ker je Anšpric energije direkt užilo. Za razliko od interneta, kjer samo gledaš tiste lajke in kjer je v bistvu tvoja pohvala binarna v obliki enk ali ničel, tle dobiš smeh direkt užilo in tam koncept mi je bolj všeč. In kakšni so zdaj projekti Hitmaherja? Kaj vsega čaka to leto? Torej, zakaj sem danes tu? Prva stvar, ki jo moram izpostaviti, je to, da bo Hitmaher solo koncert 5. decembra v Cvetličarni z naslovom Tour de Stanz.
To ne pomeni, da bo zdaj tura in da bo tisoč koncertov, ampak je bolj besedna igra. Ampak to je solo koncert, se pravi, hitmaher in gosti, ne predskupina hitmaher, si darti kot recimo vrh neke. Ne? Tako da to je nekaj največjega, kar se pripravlja okrog tega datuma, pa bojo še neki manjši koncerti, ker bomo nastopali kot predskupina različnim ljudem, da malo dojamejo, da smo nek act, ali ne najdem slovenske besede, ki ga lahko najameš in ki dejansko je realen. In neka predpriprava, pa malo vaje za mene, za moje glasilke za decembra. Zdaj, prej si mi rekel, da dva sta, ki ustvarjata ta lik, oziroma sta ta projekt nastavila. Odkje vse te ideje, ta kreativa? To pride kar spontano, si vzameš čas, pa rečeš, ok, zdaj moram nekaj narediti. Mislim, Kako pridejo te stvari v tvojo glavo? v bistvu, tako kot sem prej omenil, najprej nastal komad, pol so pa šele začela graditi lik, ko so pomislili, da bi bilo treba videospot narediti, pa pač vizualno predstaviti ta lik. Če se prav spomnim, je on imel idejo, da bi res imel recimo blond pramena, kar je bil en velik zeitgeist, in jaz sem rekel, da blond pramena je težko poustvar, težko se bom barval, ne vem, kako bi to naredil. Kaj pa, če bi imel Bundesliga frizuro ali malet, ali kakorkoli se temu reče, mislim, da slovenskega izraza ne Ne vem, poznamo zdaj za nek to. fejt v igri, ampak Za to fed je tudi ja, to nekaj ni to. drugega. Tako da sem jaz pa rekel, daj vam midva Bundesliga frizuro žgat, pa bo to nek najlažji element, ker se lahko na dan posnamem tako kot čelado. Niso najle take lasulje, je Jovič najdel žensko lasuljo in pa sem jaz dal referenco, zato da je frizerka postrigla in sem dal Jaša Rahmedovskega pa Mitra Meriča. Dva pevca, mogoče ne pozna vsak, ampak sej življenje gre dalje. In v glavnem je ful dobro izpadal in pol sem mu še brke dodal, ker se mi zdi, da je to še en tak spoiler oziroma element iz preteklosti. In pol počas smo prišli do tega. Tako da sva pa dva, no, on v bistvu dela podlage glasbene, jaz pa pridem opremljen saj s kakšnim, saj s kakšno vrstico teksta ali pa čim. Tako da je pa še en fant, ki sem ga mogoče pozabil imeti, pa mu delam krivico in to je Marko Zemljič, moj prijatelj, ki pa mi pomaga pri, kot temu rekel, razvijanju svojih pevskih sposobnosti, pa tudi pri ustvarjanju komadov, kdaj kaj vskoči. Tako da, dajmo reči, da smo trije, no. A zdaj Če vse se... to odpoješ v živo? Zdaj odpojemo živo, ja. In kako ti gre? Imaš glasbeni talent, kaj pravijo? Ne bom sam sebe hvalil, čeprav se dobra roba sama hvali danes, ampak največji kompliment mi je bil od Tonca, po Vrhniški noči, ki je rekel, da je videl že ne vem koliko bendov in se pravi, on to jemlje čist tehnično, ni več frapiran nad ničem in je rekel, da sem oddelal tako, kot da izgleda, da že 10 let nastopam, tako da meni bo to največ kompliment od človeka, ki je vid, ki mu za službo gleda izvajalce, tako da Puriču, hvala. Zdaj, Hitmaher je ta najnovejši lik. Ne? Sem pa uvodoma omenila kar nekaj likov oziroma projektov, ki so te zaznamovali. Je kakšen najljubši, oziroma bi lahko za katerega od teh rekel, da te je najbolj izoblikoval, zaznamoval? Tebe kot Gorana, ne? Vsi so mi pri srcu, ker vsi nekako izvirajo iz ali okolice ali njega vpliva iz našega otroštva, ampak jaz bi rekel, da me je mogoče car najbolj zaznamoval, ker smo zaradi tega videa tudi postali, da ne rečem viralni, ampak vse splošno popularni. Do takrat so bili neki krstači in te ostale stvari, ampak je ta video vžgal, je bila pa kar tako malo manija, no. In se spomnim, da ljudje na začetku sploh niso vedeli, da je to skeč. Očitno sem tako ugabno in prepričljivo igral tega lika, da so mislili, da sem res nek Šaban tam iz ulice, ampak niso pa videli vmes rezov, ne, med kadri, ker ti nakazuje, da je stvar zmontirana in torej tudi režirana, ampak si bom danes vzel to kot kompliment. Se pravi, sem je toliko ugaben, da so mislili, da je dokumentarni posnetek. Biti car lahko v teh časih sploh prišel do izraza, če bi ga v tej obliki hotel narediti viralnega. Mislim, vse takih dejanskih oseb, ki sem jih jaz
hotel upodobiti, še dan danes hodijo, ali pa njihovi potomci, predvsem, ki so že malo razrečeni, ampak so isti v razmišljanju. Ampak mislim, da je danes takih, da je danes vsak drug lik tak, se pravi, kup temu rekel, radikalen, vulgaren. Danes so vsi taki, no. Vse tudi političari so taki danes, oziroma politiki. Vulgarni lažejo v kamero, se obnašajo kot idioti. Mislim, da tako obnašanje ni več nek šok faktor, ne, če smo že na šokast, ampak to je nekaj sprejemljivega danes. Ampak imaš pa ti potem veliko vsebin, iz katerih črpati, ne, to pa je, iz tam verjetno iščeš navdih za to satiro in... Ja, ampak moram reči, da mi je danes malo težje, zato ker nisem več toliko med ljudmi. Lažje je biti med ljudmi in jih opazovati in črpati. Danes pa druženje tudi poteka drugačno. Bom rekel, da sem jaz zdaj kao javna osebnost, pa ne morem iti ven pa špionirati ljudi, ampak ne družijo se več ljudje na tak način. Tudi ne dobiš več nekih dobrih vsebin, če greš ven, zato ker so ljudje na telefonih ali pa se snemajo med tem, ko so na pijači. Se tudi enega zanimivega pogovora ne moraš prestrešiti, recimo. Rekel si javna osebnost. Se imaš za javno osebnost, imaš da je občutek, da te ljudje gledajo, da te ogovorijo kdaj, no? Kako si s tem? Ja, nimam se za slavno osebnost, ampak za javno osebnost, zato ker sem se sam javno izpostavil, torej po tej logiki sem. Včasih, mislim, da mi je včasih bilo mogoče malo težje vse to sprocesirati, zato ker se jaz ne želim imeti za nekaj več, ker polje ta pot samopropadanja zelo hitra, se mi zdi, ko enkrat to delaš zato, da bi si nafilal ego, ne, pa karkoli drugega. In se probam prizemljevati redno in reality checka, zato da bi ostal relativno normalna oseba. Me pa ostavljajo, me pa pozdravljajo, ampak zdaj mi je ratilo prisrčno, pa tudi niso več tako agresivni v tem. Aha, so bili agresivni. Ja, tega pojava se mi nismo zdaj razložiti, ampak ne vem, mi smo recimo z YouTube-om gor zrastili, se pravi z medijem vred. In mislim, da si imel eno skrajno, se pravi televizijske javne osebe, ki imaš vse neko distanco oziroma nek double respekt do njih, zato ker so v gledališču na televiziji, to je medij, to je fikcija, to je nekaj oddaljenega, ne? Ampak mi smo bili pa z YouTube-a, se pravi, mi smo bili od vseh. In so se tako na tak način tudi obnašali do nas. Alo, kar po hrbtu. Aha, so prihajali šalami. Ja, pa s fizičnim stikom, pa brez dober dan. To me pa najbolj še danes smoti. Kar gledam, predvsem v starše, da niso naučili svojih otrok, da pridejo v osebni prostor, kogarkoli, ne samo mojega, da rečejo, se opravičujem, dober dan. In potlej začnejo pogovor. Naprej tega je zmer manj, samo pride zraven pa reče, ej, aloh, eno sliko. In rečem, ja, če rečeš dober dan. In pa reče, in jaz mislim, da bi mogli to starši doma povedati, da jih ne rabim jaz tam preozgajati, ampak jih bom, zato ker so to neke osnove, manir. Pač. So tebe naučili tega? Ja, in zato tudi to prodajam naprej. Imel sem stroge? Ne glih stroge, ampak normalne starše z visokim moralnim in etičnim pragom in zahtevami. In želim, da bi to starši še naprej predajam svojim otrokom, zato ker kam pa bomo prišli, mislim. Kdo pa bo starim ljudem pomagal čez ulico, pa to zdaj karikiram, oziroma malo pretiravam, ampak mislim, da že tako smo distancirani totalno, eni od drugih sam prilepili smo na te naprave, zdaj, če se še ne še pozdravljali, ne bomo več, pa dober dan, pa tega osebnega stika imel, ko jaz pa delamo. Ker iz moje perspektive je to tako, če me nekdo ostal pa želi sliko, meni sploh ni problem, ker jaz sem tukaj zaradi njih in obratno, na vzajemno, na odnos je to, ampak če nekdo pride do tebe, te ne pogleda oči pa reče, ja, lahko eno sliko in vmes v bistvu, ko vidiš, da obrne telefon, gleda sebe, meni to govori, da jaz njemu te enačbe nisem važan kot neka oseba, zato me tudi ni naslovi, ampak v nek element, ki bo njemu prinesel malo več lajkov in razpoznavnosti. Sploh sem nek predmet. Sen, če bi bil nagačen, bi bilo po mojem čist isto. Sam to kdo dobi ta lajka, veš. Zdaj, malo sem gledala tvoj Instagram profil, ne, 90 tisoč sledilcev ima, če se ne motim. Skoraj. Kakšen profil ljudi ti sledi? Si kdaj analiziral? So to bolj mladi, so to srednja leta?
Je ta Kakšen je? meta, statistični urad pravi, da je to, če sem se prav zapomnil, mislim, da od 18 pa do nekje 45 let. Glede na to, da sem jaz star 40, oziroma bom oktobra, se pravi, se to moja generacija, nekje pa tisti tam mlajši, ki so še ostali nekako v stiku z menoj, ker jaz tam glih svojih vsebin nisem namensko prirejal za to, da bi se prikupil mlajšim. Ampak rastem pa s svojimi feni, ki so rasli z mano gor. To se mi zdi čisto v redu enačba. Si pa bil neke vrste zgled tudi mladim, ne celo na šolskih zvezkih si se pojavljal. Je to kakšna, si čutil kakšno odgovornost? Mi je tako, kot razmerem. Že dolgo tega nazaj mi je sestra rekla, da ne merkam, kaj govorim, zato ker pač mladi poslušajo. In pa sem s časoma tudi majčkan zreduciral kletvice, oziroma da ni samo poudarek na tem, ampak ja, čutim odgovornost, ampak ne, da bom prevzgajal mladino teh osnovnih stvari, ki sem jih prej omenil, ampak da jim bom sam dal zavedati, kot recimo je moj Instagram profil, da zunanji izgled je nekaj minljivega in da se ne trudijo. Mislim, ne boš šel v nebese, če boš svetemu Petru s sixpackom prišel. On ne meri tolšče telesne, ampak pač človekovo dobroto, kdo verjame v to. Jaz pač verjamem v to, da in se trudim biti normalen človek. Tako da jim to želim predati in upam, da razumejo moje sporočilo, ki je prepleteno skozi satiro, ampak če ne, ne bi bila komedija. Ne? Zdaj omenil si sestro, a veš, kaj me zanima? Kako je pa tvoja družina sprejela to, da si postal kar naenkrat viralen, slaven? Ko to sploh še ni bil poklic, ko to sploh še ni bilo definirano, da je Ja, to, so imeli težave s tem? itak. Kako si jim razložil, da to bo zdaj tvoj kruh? Nisem jim mogel razložiti tega, zato ker, tako kot vsak starš, bi rekel, da ti najdeš normalno službo, kaj pa je to sploh, ampak imam srečo, da sem trmast pri svojih prepričanjih, pa me niso odvrnili od tega, no. Ker meni se zdi, da pokojna noč je bil človek, ki je imel mnogo potencialov, ampak je zaradi pritiska družbe ustvaril družino in pol tle se mi zdi, da mu je bilo mogoče včasih malo žal. Kaj bi še kaj drugega rad naredil, pa ni mogel. Ne? In jaz sem si pol tle rekel, kaj bo, če bi jaz probal izživeti sebe, preden se razplodim, da ne bom ponovil iste napake in obžalovan mogoče. In zato sem temu tudi sledil in jih nisem poslušal. In sčasoma se je mnenje spremenilo, sploh ko so začeli prvi evri hoditi, ko je videl fata, recimo, da lahko monetiziram to, kar počnem, in ko sem dejansko prinesel, ne vem, ko smo renovirali stanovanje, se nekaj, evo, 500 evrov dam v sklad za, ne vem, nov laminat. Ker Balkanci po večini si z materialnimi stvarmi izkazuje ljubezen. Jaz se trudim, da bi še s čim drugim, ampak ko daš nekaj zraven, pa se to razume. A zdaj omenil si očetove potenciale, o kakšnih potencialih si govoril? Si tudi od njega podedoval kaj? Mogoče, ampak bolj to filozofsko, melanholično stran bi rekel, da sem dobil po njem, ampak zdel se mi je, da je bil drugačen od svojih vršnjakov. Celo neki se je s poezijo hotel ukvarjati, Jesenina je bral Dostojevskega, medtem ko so drugi se tam garbali s poleni po glav. Tako da bil je drugačen, ampak mislim, pa zelo senzibilen človek in zato tudi mislim, da ga je prežvečila ta sredina, v kateri je odrastel, ker če ne moreš spadati, se moraš delati, da si del njih, če veš, kaj hočem s tem povedati. Mislim, da nikjer na vaseh v tistih drugih časih nekdo, ki je bil dosti mehek po naravi, ni mogel preživeti. Če si recimo tudi brala Ogenj, vid in kače knjigo, isto, no, isto je, samo da je malo lokacijsko drugače, ampak tam ni bilo mesta za neke senzibilne ljudi. Delati zgin tik bod na tak način. A si zato mogoče kaj bolj hvaležen, da si dobil take priložnosti v življenju, ki jih bolj Zelo, ceniš? mislim, zelo cenim. Kot če Cenim. bi izhajal iz družine, ki bi ti to na nek lažji način omogočila. Ja, mislim, definitivno sem vesel, da je prišel do, ne glih do Jesenic, ampak vsaj do Slovenije. Pa zato, da je bil drugačen, ker če ne bi bil drugačen, dvomim, da bi jaz tudi postal
mislim, lahko bi bil tak jesenjičen, kot sem ga igral v skečih. Si predstavljam, ampak sem vesel, da nisem. Da si ga samo igral. Veliko si govoril tudi no, v intervjujih od tega zdravljenja travm in ozorcev. Kako daleč si s tem? Ti gre dobro no, pri tem reševanju? Mi gre dobro, ker se tega sploh lotevam. Ne vem, kje se nahajam, zato ker mislim, da je to proces, ki ga nikoli ne moreš opraviti. Ti je tukaj zastrašujoče? Da ne, nikoli... ni mi. Ne. Že to, da se kakšne stvari spremenijo, je zame nepopisljiva radost, zato ker glede od kje sem štartil, pa kje sem danes, je to po mojem, da čist drug človek. Ne zdaj, da sem neki, mislim, še zmer sem goran, ampak sestra včasih pravila, da sem klasičen jeseničen, zato ker smo vsi, ki smo tam odraščali, imeli nekaj iste prepričanja, zato ker je družba tako vplivala. Na nas to govorim klasičen. Včasih, če kdo rekel, da pač nismo jedli zelenjave, kdo je zelenjavo. Nisi sandale nosil, ker to klošari nosil. Vse je bilo po predalčkan in tja si hotel spadati, ampak pol, ko si videl, da ni, si pač začel malo se razbijati in ja, da se navežem na prejšnjo temo. Nisem ta isti gora, no. Spremenil sem nazore do so ljudi, do prehrane, do razreševanja vzorcev, do obadanja z vzorci. Tako da še zmer se trudim, ampak veš, kako bom rekel, vidim po odnosu z živalmi, da sem napredil. Okay. Res, smešno se slišim, ampak psi kar pridejo do mene, prej niso recimo. Ne zdaj, da kar pes polava 400 metrov stran, ampak kot bi se pogovarjal na neki nekomunikacijski ravni, ker čutijo, da si pomirjen sam s sabo. In pridejo rade zraven. To se včasih ni dogajalo. Zdaj, a si toliko pomirjen sabo, da bi upal na svet poslati novo bitje, če te tako vprašam? To pa še ne. Ne, še? Ampak... Daj, razmišljaš o tem? Razmišljam o tem, sem pa od enih teh svojih terapij izvedel, zakaj se mi ne mudi, da ne bom zdaj spadil kot človek, ki nima rad otrok ali pa obožujem otroke sploh zato, ker so še... nepokvarjeni in ko govorijo resnico. Otrok ti bo povedal brez filtra, tako je, kva si misel. Uživam v tem, kar sem si ustvaril in nikamor se mi ne mudi. Veliko je ljudi, ki delajo otroke, pa bi mogoče bilo pameten, da jih ne delajo, tako da ne oni štepajo v mojem imenu, jaz se bom priključil, če bo Bog dal, ko se bom tako počutil. To je to. Drugač pa sem ti hotel še reči, ko si mi vprašala glede odkrivanja samega sebe pa to. Zmeraj sem probal iti iz svoje zone udobja na kakršen koli način, ampak ne na način, da bi se ogrožil fizično ali pa nekaj, ampak lanskrat se spunce recimo šla kamino prehodati, ker je to iz vidika kakšne moje družbe ali pa kaj mogoče ne smisel. Letos greva še enkrat. Celotnega. Letos greva takrat. Lanskrat se so onega 800 km prehodila, da letos greva na takrat ga. Na 350, ampak meni je to še en tak, bi rekel, menik za sebe, kjer ne iščem logike, zakaj bi to počel, ampak zato, ker se mi zdi, da rabim nekaj tazga v življenju. Rabim biti brez telefona, rabim priti v stik s svojimi prvotnimi, ko bi temu rekel, svojimi prvotnimi potrebami. Recimo, ne vem, če se mi zavedamo, ko živimo v mestih, ko relativno v redu živimo, ampak jaz ne vem, da sem nazadnje res lakoto čutil. Lakoto, lakoto. Mi jemo, zato ker vemo, da je čas za jesti. Zdaj, malo ti cukr pade, ni isto, ker da se res lačeni. Ko so tam hodila po onem žgočemu soncu, sem parkrat res začutil lakoto, da sem rekel punci, pismo, jaz sem moja nazadnje lačen na tak način, ko sem bil 6 let star. Ko se zunaj igraš 12 ur, pa pol prideš. In take stvari, da na, ne vem, da na konc, kaj daš režarete vode v nogo, da ti je to skoraj kot orgazm. Da začutiš neke stvari, ki so ti bile prej samoumevne. In to je meni ta nek
princip prizemljevanja, kot sem prej rekel. Pa verjetno proti otež temu medijskemu svetu, ki je pa poln ja, igre. Ne? Kako pa dojemaš ta medijski svet slovenski? Imaš prijatelje v teh krogih? Ja, seveda, da jih imam. Ne vem, kako, nočem biti žaljiv, zato ker sem tudi jaz del tega, ampak mislim, če sam moraš pošiljati slike, da te, ne sam moraš, vem, da nekateri pošiljajo sami slike iz dopusta, zato da bi ostali v mislih bravci in ostali relevantni, ampak meni je to toliko žalosten. Jaz si ne predstavljam, da bi to mogel početi. Sem pa videl, da tudi mediji sami delajo novice iz naših Instagram objav, kar je pa pol vzajemno patetično, tako da ne vem. Pa kdaj objaviš na Instagram z mislijo, da bomo mediji povzeli oziroma bodo povzeli? Ne, nikoli ne. Namerno, da bi se govorilo o tebi. To je bila pa provokacija. Ne, res ne. Mislim, če želim, da mediji povzamejo, potlej pridem na tak podcast ali pa kamar, koliko imam nekaj zapoje, da bi pa jaz zdaj zavijal, mislim, da bi objavil na Instagram pa bil pa, da bi pol nekaj zagrabil, mislim, da imam več kreative kot to vse, da bi to na nek drug način produciral. V enem intervju si dal, da je kreativa tvoje zdravilo. Kaj pa se bo zgodilo, ko boš ozdravljen? Se nikoli nisi dosti zdrav. Ne? Ne. Tudi nikoli ne moraš biti očiščen travm, nikoli ne moraš biti najboljš možen zdrav. Po moje to proces, mislim, upam, da me ne bo menil, ker se bi še kaj drugega znal početi v življenju, ampak... No, ravno to sem hotela vprašati, kaj je ta alternativa? Nimam drugač, nimam B plana. Ne? Vem pa, da sem marljiv človek, tako da, če bi bilo treba, bi delal, kar koli bi delal. Zdaj, ne moram reči, da znam knauf delati, kaj ga še nisem delal, ampak bi ga delal, če bi ga mogel delati. Ne bojim se dela, rad pa primam za delo, ampak če mi je so dane neke naravne predispozicije, da se ukvarjam s tem, pa da nosem lasulje, potem bom reči to počel, dokler gre. Zdaj, širna Slovenija te je pa vseeno tebe in pač vašo ekipo spoznala s Hostarjem, ne? Kakšni so pa spomini na te čase? Lepi spomini. Spomini na čase, kjer smo bili še relativno mladi, pa kjer je bilo vse, nismo imeli družin, obveznosti, nismo bili toliko že vpeti kot odrasli osebe v sistem, da bi mogli plačevati neke davke, dajati in posledično s tem manj ukvarjati s kreativo. Imeli smo časa čez glavo, volje in ideje čez glavo, tako da tisti je en tak, kup tem rekel, en dokaz, da smo vedeli, kva delamo, pa da smo dobri v tem. Kje pa je zdaj ta ekipa, se kaj vidite, imate kakšna druženja, kakšne skupne projekte? Zmeraj manj skupnih projektov glih zaradi tega, ker vsak mora imeti svoj projekt, da obstane v tem svetu in se pol težko križamo sam pa tja, zato ker ni več tako enostavno, da lahko snemaš skeče na tega, živiš, vse nikoli nismo mogli živeti od tega, ampak moraš delati večje projekte, da ti prinesejo več denarja na dalj časa, ne. Tako da bi, ne znam ti ga opisati, ampak če si jaz pojevac, pol verjetno ne boš eno kopalnico naredil, ampak je najboljši, če najdeš hotel, ker je 20 kopalnic, imaš potem biznis na dolgi rok in tako nek tako, tudi mi delamo in zaradi tega imamo manj časa, da se križamo. Pa si vzaj pomagate, si kakšne reference? Ja. Se potegnete. Ta oži del ekipe je še zmer smo prijatelji, ampak čas je hudič, čas spremeni vse. Daj si na zadnje pogledal Hostarja. Enko ali dvojko? Katerega koli? Po mojem, nazadnje na premieri dvojko, ko smo bili še v teh kinih pa to. Ampak sem jih tokrat pogledal, da nič ne zamujam, če ga zdaj ne pogledam, ker sem jih in enko in dvojko tudi montiral in od spet to za tisočka že pogledal, tako da oba sta mi všeč. Prvi v bistvu naša produkcija brez vpliva kogarkoli, vse tako, kakor smo si zamislili in mi všeč, zato ker je surov, zato ker je ena taka klofuta bila na tem našem področju, ker je bilo drugač, ker je bilo, meni je bilo tako, kakor sem prej opisal, Carja.
tako smo bili ugabni, pa tako smo bili organski, da smo se ali zagabali ljudem ali pa ful prekupili. In meni je rdeča nit vsega, kar počnem, to, da sem prepričljiv o tem. Nimam želje biti najboljši, ker to je Sizifovo delo, ampak če kaj počnem, želim biti v tem prepričljiv, ker to pač proda lik. In to je nekaj, kar mislim, da nam je ratel in pa enki in pa dvojki. Pa prvo večini stvari. Kako pa ste se spopadali z negativnimi komentarji takrat? Zdaj bom prav prebrala eno kritiko na Hostarja 2, ki je prišla prav iz naše hiše. In je takole napisal... Da polijemkaš v mikrofon. Pisal časopisa Delo, da oboževalci filma Pr Hostar ne berejo knjig in da je sam film režeča se slovenska podrtija. Kako ste se s takimi in drugačnimi kritikami spopadali? A so vam dali še več zagona? Mislim, da smo mi te kritike nabirali že do ustvarjanja filma, zato ker smo zmeraj bili nek teran v peti temu, ko ne temu rečem, temu aparatu. Ne glih RTV Delo, ampak ta, ko ne, mi smo bi zmeraj, da smo blatili, pa ko bi rekel temu, uničval slovenski jezik z račeforizmu, trdih lojov, spet nekak je krivda prišla na nas, ampak spet ne na ljudi, na starše. Spet smo mi tisti, ki bi mogli preuzgajati in mi smo bili te, ko smo dali kletvice v film, pa ne vem kaj vse, ampak na začetku mi je mogoče še bubal pri prvemu filmu, ampak pa do drugega mi je že čist menil, zato ker pa vi narete kaj drugega, če znate. Mislim, pa drugače gledaš slovenske filme? Gledam. Jaz in poznam muziko in filme, vse poznam, sam za razliko od ljudi, jaz ne grem na javne platforme in zdaj žalim, ali pa ne opredeljujem se javno z negativnimi komentarji. Če mi je nekaj dobrega, pohvalim, če mi je nekaj ni dobrega, pustim, da ne gremimo, razen če mi je toliko gabanga, ker je očitno tudi del ubil, naš film, da se moraš ob to obdregant, ampak v obdobju kruha in igr, ki traje že zelo, zelo dolgo, ker dajemo gledalcem sam trash, jaz mislim, da je bil ta film odraz periferije več kot dostojen, zato jim je šlo tudi tako v nos. In verjamem, da je nekdo, ki je to tipkov, ima siguran žlahto v gorjah. Siguran ima žlahto v gorjah. In že oni so šli v Ljubljano in on zdaj ne bo gledal nekoga, ki mu to periferijo potiska nazaj, usta se je on zbežal od nje. In verjamem, da ga buba. Ampak naslednjič, ko bo šel gorje, ne gre v lokal, pa ne naroči čaj, ali pa še lepš kombučo ne naroči. Pa ne prosim, napiše, kaj so mu rekli kelner. Pa bomo videli, če je to izmišljotina. Malo so distancirani ljudje od življenja, ki pišejo v svojih lejenih pisarnah. Tako bom rekel. Dejal si kruha in igr. Kam se ti zdi, da pelje ta svet, tudi ta komercialen svet, svet, ki ponuja zabavo, bomo doživeli propad zlom tega? To je vprašanje, ki ne ponuja drugega odgovora, kukor da se mi zdi, da tonemo v prepad. Vse splošne bi jaz rekel, ampak nič skrbeti, to se je zgodilo že mnogokrat v zgodovini. Za tiste, ki se spomnimo osnovnošolskih lekcij, Rimljanov, še predtem Grkov, ko civilizacija pride do stopnje razvoja, kjer eni bruhajo, da bi lahko še enkrat jedel, če se spomnimo, to so počeli Rimljani, so imeli palčke za bruhanje, zato da so lahko pojedli 6 hodov in mislim, da se danes nahajamo v podobni situaciji. Eni imajo toliko, da ne vejo, kaj bi jedli, drugi pa nimajo nič. In se zgodi tak razkol, da se pač mora zadeva lomiti in to, kar vidimo na televiziji, to, kar... Mislim, da imamo preveč časa ljudje in se obadamo s tem nekimi problemi, ki niso direktno povezani s preživetjem človeške vrste in zdaj se bomo sami oknobali in pravetko. Naj se zgodi še ena menjava, še en cikl. Tako se v naravi dogaja vsako sezono, ne? Vsak letni čas zamre in prinese kaj novega, sami bi bili večni. Ne bo šlo. No, upajmo, da se to ne bo zgodilo še. Kmal ne, ampak... Tako hitro, a v duhu tega si gledal otvoritev olimpijskih igr? Mm-mm. Ne? Je šlo mimo tebe kako? Ne vem kako, nek sem mogel biti, ampak če ciljaš na to, da je tudi to, ta otvoritev bila je malo drugačna, kot vse ostale. Ja, videl sem komentarje, da zakaj mora biti
LGBTQ plus ali kako predstavitev, zakaj to ni navadno otvoriti, to je pa vse, kar sem videl, tako da nimam pojma, vem sam, da je cela družba nastavljena tako, da moramo podpirati vse, boh ne daj, da bi kjer ga spustil, ampak mislim, da se civilizacija nahaja v najhujšem stanju, kjer vse podpiramo, ampak vse žalimo, pa vse zaničujemo obenem. Ampak na ven smo pa super. A ne? Ker vsako serijo daš belca, azica, črnca, mogoče kakšnega mehičana, da pokrijemo vse skupine, ampak izkoriščenje posluženstva, pa vse to se pa še zmerom dogaja. Tako da, kar naj propagirajo, kar hoče. Jaz imam svoje mini vesolje, v katerem živim in to mi je zadost. Tako da, zato rajš nisem gledal in gledal sem včeraj tenis, to, kar me zanima na olimpijskih in to je to. Ok. Zdaj, da ne bova tako morbidno zaključila. Že ni, to je snica. Ja. Jaz za konec vsakemu gostu pripravim mene tri take imaginarne časopisne naslove, pa z gostom pokomentirava, če bomo to lahko kdaj brali. Okay. Pravi, to je samo plot moje domičili. Okay. Prvi naslov je takšenle. Prihaja Hostar 3, oboževalci že na trnih. Je kakšna opcija, da bo kdaj ugledal luč sveta? 95% za ne, 5% za ja. Aha, okay. Mislim, da smo ta odnak že skoraj da izčrpali, da črpamo že mulj ven. Sigurno bi lahko stisnili še kakšenega, ampak če sem že tukaj pa govorim o likih, sem jaz človek, ki rojeva in ubija svoje lika. Okay. Če bi cel življenje igral carja, potle bi vstal pri Čefurju. Če ne bi naredil Hostarja, ne bi ljudje videli, da sem zmožen celo slovensk govoriti. Tako da ko ustvarim nek lik, ga izžamem in potle ga tudi pokopljam. Ne bi rad cel življenje bil, skoraj sem rekel na glas, ne bom delal reklame. Vse sem povedal, kar sem hotel. Kako pa je mogoče snemanjem filmom, to pa te verjetno mika, ne? Da bi se še lotil kakšnega večjega projekta. Sigurno bomo še kakšen film posnel. Imamo tudi nekaj s Hitmaherjem v planu, da se zgodi, ne? Da ga pokopljamo lika, tako da. Filmi sami, ja, Hostar, vse smo že dva naredili. Ok, drugi naslov. Hitmaher osvojil evrovizijski oder. Kar nekaj se je že govorilo ja, od tega. Ja, nekaj se je govoril, mislim, iz sanga, fuck you, vsem skupaj bi šel. Ampak mislim, da je za mene osebno tle premalo motivacija, da bi šel. Ker vsi pravijo, da mislim, plača nekaj ful nisi od tega. Imaš neke reference, pa vrata se ti odprejo, ampak te reference mene pomagajo, ker jaz ne želim biti muzičar, ki gre okrog in igra. Tako da te reference za mene naj bi nič spremenile v bistvu. Bi pa to zmogel, da stopiš tam pred milijone ljudi? Ja, vse stopam, vsake znova. Mislim, publika je na čelu mesta, jih je 7000, jih je... Ni razlik. Da, mislim, tema je pa vrveže. Zdaj, če si narediš paniko, se boš pokakal vsakmu primeru. Če pa greš gor, pa si predstavljaš še svet, ko je pa kaj umenjšu, v dvorani je pa tako. Kako pa se spraviš v ta lik? Imaš kakšen poseben ritual? Gli, zato sem te tri elemente prinesel, da kaj si to gor nadenem, si pa začnem verjeti. Pa pač brke moram imeti, če ne, nekak ni, ampak kaj se pogledam v špegu, pa kaj se vidim, da zgledam, kot nekdo drug, si pa to začnem verjeti, da sem nekdo drug. Ok, tretji naslov. Goran Hrvačanin izbrisa vse profile, podaja se v čisto nov izim. Je možno, da se boš daj izklopil iz žarometov ja, mislim, in šel v planine ovce pas. Po moje da je čisto možno drugače. Je možno. Tako da je zamika to. Ja, velikrat me zamika. Dvorezen meč je to, da po en stran gledam, kaj se dogaja na socialnih omrežjih, da bi potem bil inspiriran. Ampak, ker so vsebine zmeram bolj posebne, se jih hit zasitam in se mi že gravža včasih vse skrb. Tako da, če ne bi od tega živel, mislim, da bi to že zdavnaj. Ampak nimam še alternative. Ne znam še knaufa polagati. Mogoče res ovce. Do takrat pa lahko te spremljamo ne, na socialnih omrežjih. Letos bo pestro leto zate. Letos bo pestro leto, tako da ponavljam še enkrat. 5. December v Cvetličarni solo Hitmaher koncert. Jaz mislim, da je to nekaj, kaj bo vredno za pogledati in za slišati predvsem. Da skrajšam iz vidika, zmeraj sem si želel iti na nek koncert, ker ne razmišljaš, kako boš plesal, pa kam boš dal noge. Ampak, da ko prideš tja, da se počutiš
tako fuknega, kot ti si na odru in da si pač tisto eno uro odklopljen in greš dan nasmejan. No, to si želim doseči, to si želim dati ljudem in to je to. Za konec ti moram vprašati, se sam sebi nasmejiš, ko pogledaš za sabo material? Si ti smešen? Iskreno. Ali si kritičen? Analitičen, ne kritičen. Nisem kritičen, sem analitičen, če pa še kdo z mano noter v posnetku, pa si pa nasmejo. Da bi se pa kar seb smejo, pa mojem bi bil narcis. Goran, najlepša hvala za tale pogovor. Hvala, vse da, dobro ti želim in upam, da se še kdaj vidimo. Ne? Tako. To je bil Shockcast, hvala, da ste bili z nami.